Zopet imamo krompir in tukaj sem v družbi dveh palmovcev. Ena je Tanja in drug je Marko. Tanja je vodja izletništva, Marko pa organizira potovanja. Kam pa bomo šli, nekaj bomo potovali in delali nekaj dobrega iz krompirja? Ja, obiskali bomo Kubo in jo začinili s krompirjevimi kroglicami. In se seveda družili s temperamentnimi ljudmi, ki živijo s komunizmom. In dejansko potovati na Kubo, to je revolucija. Najprej je tu revolucionarni papas relienas. Za krompirjeve kroglice potrebujemo piri krompir. Na to dodamo mešanico mesa, seveda lahko uporabimo tudi kakšno kislo smetano, ribe, dodamo peteršilj, čebulo. Vse to potem primešamo krompirju v ritmih salse. A se spomniš takrat na Kubi, ko smo šli malo ven? Točno tako. Bolj ta kubanc, ko je prišibal, ne? On je začel, kaj? Kosta, ne? In jaz sem pač, ne, I am not Kosta, sem mislil na men, govori, ne? Ampak v bistvu spoh... To je bil prijazen. Ja, pa spoh, to ni mi. Papas relienas, odlična kubanska kuhinja. Sicer res, da ni jastok, ampak so papas relienas. No, Tanja, zdaj gremo pa iz tvoje vroče Kube v še bolj vročo, ampak ne malo bližno Turčijo. In Turčijo bi najlepše opisali kot deželo hamamov, čudovitih mošej, bogate zgodovine, tudi visoke mode, kot je razvidno iz mojega fesa. Predvsem pa kot dežela meni dveh najljubših turčkih stvari, in sicer so to tribušne plesavke in pa ena najboljših kuhinj na svetu. In še recept palmoco za preprosto specialiteto. Cel neolupljen krompir spečemo v foliji. In medtem, ko se je krompir pekl, sem mi dva pripravljala maso. Notri sva dala paradižnik, dala sva olive, dala sva sir, dodala bova še malo popra. Seveda. Ti dodal jogurt? Točno to sem hotel zdaj narediti. Turki ga namreč pijejo povsod in vedno zjutraj za zajtrk. Krompir izdolbemo in ga slastno napolnimo. Kako to si imel kakšen najljubši dan takole v Turčiji? Spomnim se enkrat, ko sem se ne prezgodaj zbudil v Istanbulu, se odpravil na najboljši kebab v Turčiji, na eno dvourno pogajanje za preproge, vmes pil dva ali tri čaje in pa zaključil večer na eni izmed terasic na Istanbulu ob njihovi še eni tretji sveti pijači in sicer to pijača Raki. In kako Kubo pod palmo doživlja Tanja? S čejem v žepu, o tisti omamni vonji, cigar, to te ponese v ritem salse. Pokukaš lahko v stanovanje kubancev, začutiš njihov ritem, njihov ples, a veš, Buena Vista Social Club. Ja. Njihov ta glavni je rekel, Kuba je kot reka. V bistvu, ko padeš noter, te potegne in odplešeš. Kako prosim? Hasta la Victoria siempre. In krompir z vami. Oho, očin.